Moram priznati, da ko sem se odločal za vpis v srednjo šolo, sem želel postati zidar. V tem letu imamo približno 3000 otrok manj v vrtcih kot v predhodnem letu. Sama plačna reforma je zlasti učiteljem na začetku kariere, mislim, da kar popravila izhodišče. Vladni podcast GoSee. Spoštovane gledalke in gledalci, poslušalke in poslušalci, dobrodošli v 24. epizodi podcasta GoSee, ki ga za vas pripravljamo na Uradu Vlade Republike Slovenije za komuniciranje. Z vami sem Petra Bezjak Cirman. Pred nami je zaključek šolskega leta, učenci in dijaki že nestrpno pričakujejo počitnice in zaslužen oddih od učilnic. Zato v podcastu, ki ga lahko spremljate na vseh platformah, gostimo ministra za vzgojo in izobraževanje, dr. Vinka Logaja. Dober dan. Dober dan, lep pozdrav. Minister, bili ste logičen izbor za gostovanje, saj ste v zadnjem letu na vlado prinesli kar nekaj zakonodajnih sprememb. Govorila bova o tem, katere so ključne novosti, ki jih prinašajo novele zakonov, kako se ministrstvo sooča z izzivi, kot so pomanjkanje kadra, nasilje v šolah in digitalizacija izobraževanja, ter kakšna je dolgoročna vizija slovenskega šolstva. Na začetku pa nekaj osebnega o vas. In sicer me zanima, kako se vi spominjate svojih šolskih dni. Vas je kak učitelj posebej zaznamoval? Ja, moram povedati, da imam tak zelo globok spomin na prvi šolski dan. Zdaj ne vem, če smem povedati, da je to bilo leta 1967, 5. septembra, ker takrat se je začelo šolsko leto 5. in ne 1. septembra. Imel sem občutek, da sem stopil v gromozansko hišo z gromozanskimi prostori. Takrat ni bilo male šole, prvič sem bil v takšnem prostoru in to se mi je vtisnilo v spomin. Ko danes gledam to stavbo, to je bila ena majhna podružnica, se mi zdi čisto navadna, običajno velika stavba. Pa še ob sobotah smo hodili v šolo. Torej se je šolstvo v teh letih kar spremenilo, a ne? Zelo. Vi imate izjemno bogate izkušnje in iz prve roke poznate šolski sistem. Dejansko ste šli čez vso karierno pot, bili ste učitelj, pomočnik ravnatelja, nato ravnatelj, sodelovali ste pri ustanavljanju gimnazije Litija, bili ste direktor direktorata za srednje in višje šolstvo in direktor Zavoda za šolstvo Republike Slovenije in na koncu, kot pika na i, minister. Kaj vas je vodilo na to poklicno pot? Zakaj prav šolstvo? Moram priznati, da ko sem se odločal za vpis v srednjo šolo, sem želel postati zidar. Potem so mi pa svetovali, šolska svetovalna služba, takrat je že delovala, da bi vendarle zbral kakšen drugačen poklic, pa nisem imel ravno čiste poklicne orientacije in so mi svetovali gimnazijo. Po gimnaziji sem se odločil za študij fizike, pedagoško smer in ko so me nagovorili, da sem še med študijem začel nadomeščati kolegico iz fizike, ki je prej poučevala na eni od osnovnih šol fiziko, še kot študent, približno tako je bilo kot danes. Učiteljev fizike in matematike je izredno primanjkovalo. Takrat sem začutil, da je verjetno to in so me nekako pritegnili vsi izzivi, ki jih ima učitelj v razredu. Ne govorimo o problemih, danes prevečkrat govorimo o problemih. Kadar to vzameš kot ene vrste poslanstvo, na drugi strani pa delaš profesionalno, potem so vse ovire izziv za drugačno delo, za drugačne pristope in za učinkovitost samega dela. Vi ste se šolali v javnem šolstvu in nadaljevali službo v javnem šolstvu. Ali menite, da se v Sloveniji dovolj zavedamo pomena javnega šolstva? V tujini, na primer, že varčujejo vnaprej, zato da lahko plačujejo izobraževanje svojim otrokom. Pri nas teh težav ni, niti ko recimo naredimo fakulteto, se ne zakreditiramo, zato da bi potem, ko služimo denar, odplačevali kredit za izobraževanje. Imamo to zavedanje v Sloveniji? No, jaz mislim, da pogosto premalo. Enega delovnega mesta niste prej omenila, ki sem ga upravljal res tudi z veliko požrtvovalnostjo, ko sem bil direktor Centra za izobraževanje in rehabilitacijo v Kamniku.
in tam človek spozna, s čim se srečujejo ljudje, ki imajo težave z zdravjem, pa naj si bo to gibalna oviranost ali pa drugi problemi, in takrat tudi spoznaš, kaj pomeni zdravje, pa javno izobraževanje in javno zdravstvo. Sam sem bil kar precej tudi v sosednjih državah, pa tudi dlje od sosednjih držav, in mislim, da je naše javno šolstvo izredno kvalitetno, da uresničujemo načela enakih možnosti, kot so zapisana v krovni šolski zakonodaji, in zato se mi zdi zelo pomembno poudarjati kakovost javnega sistema vzgoje in izobraževanja. Včasih, ko pridejo iz tujine, se čudijo, kako mi vzgojimo toliko športnikov, ne? Ampak verjetno ravno to prednost, ne? Dostopnost vseh, ne glede na to, koliko imaš pod palcem, do šolanja, kjer je potem tudi telesna vzgoja, ne? Ki jo gojimo že ta recimo karton športni že leta in leta, in dajemo vsem otrokom enake možnosti. No, jaz mislim, da je izredno pomembno že delo v predšolski vzgoji. Mi dosegamo izredno velik procent vključenosti v predšolsko vzgojo, in kot to morda na zunaj izgleda zelo enostavno, moram povedati, da imamo enega najkvalitetnejših kurikulov, programov predšolske vzgoje, da če bi ga šli prebrati skozi teorijo, torej kaj ta kurikularni dokument prinaša, ima noter zelo tipična področja, od narave, matematike, jezika in tako dalje. In umetnost je potem to preslikati v izvedbeni kurikul, da so otroci deležni razvoja na posameznih področjih skozi igro, skozi tisto, kar je njihovi razvojni stopnji primerno. Greva zdaj na te zakonodajne spremembe, ki ste jih že prinesli na vlado in so bile na vladi sprejete. In sicer je ena od teh razprav, že sami ste omenili, a ne, koliko naj država financira javno in koliko zasebno šolstvo. Vi ste rekli, da imamo izjemno dobre javne programe, kar verjetno v tujini, saj če gledamo kakšen ameriški film, ni vedno tako pogosto, a ne. In v zadnjem času je bilo kar nekaj besed na temo sprememb pri financiranju zasebnih vrtcev. Kaj konkretno je bilo že potrjeno na vladi v zvezi s tem? No, morda bi prej povedal, da tisto, kar želimo, da prinese tudi zasebna iniciativa v predšolski prostor, je drugačen način dela, posebni pedagoški pristopi, posebna pedagoška načela za izvedbo programa predšolske vzgoje, in to je tisto, kar popestri lahko tudi ponudbo ob javnem. Se mi zdi, da je pa nesprejemljivo, da nekdo vzame javni program, torej javni kurikul, pa začne izvajati, ko izpolni pogoje, svojo dejavnost, potem pa samo pošlje račun na občino, če govorim poenostavljeno, oziroma je občina dolžna z njim skleniti pogodbo. Ta del ne dopolnjuje javne mreže, zato smo se dogovorili, torej, da bodo vstopali v sistem zasebnega v bodoče lahko tisti, ki izvajajo programe po posebnih pedagoških načelih, tisti, ki izvajajo javni program enak, kot se izvaja v javnih vrtcih, ne. Hkrati je možnost koncesije, kajti v tem primeru zasebniki dopolnjujejo javno mrežo. Seveda, če pa kdo najde tiste, ki bi mu 100% sami plačali, tukaj je pa zasebna pobuda možna. Ali se za obstoječe zasebne vrtce karkoli spremeni? V tem trenutku ne, dogovorili smo se za prehodno obdobje. V zakonu je določeno tudi obdobje koncesije, za katerega se lahko podeljuje koncesija. To je od 7 do 15 let, torej minimalno 7, maksimalno 15. Do leta 2035 je za obstoječe prehodno obdobje, takrat pa tisti, ki imajo sedaj javno veljavni program, tega ne bojo mogli več izvajati. Kaj pa skupine v vrtcih? Bo enako število ali ne?
V tem trenutku nam podatki kažejo, da bi odprava normativa +2, torej tega fleksibilnega ali gibljivega normativa v nekaterih okoljih po Sloveniji povzročila tudi težave in bi nekaj otrok oziroma staršev ne dobilo mesta v vrtcih. Hkrati pa zamejujemo kar frontalno povečevanje normativa +2 na način, da bomo s podzakonskim aktom regulirali, kdaj občina ne more povečati normativa za 2. Tukaj, glede na to, da je bilo veliko javne diskusije o tem, seveda financerji imajo eno diskusijo, to so lokalne skupnosti, vzgojitelji, tudi sindikati in ostali se zavzemajo za to, da bi bil ta fleksibilni normativ odpravljen. Tukaj je potrebno priznati, da celotna vertikala šolska je znižala normative od leta 2003. To pomeni, da v srednjih šolah iz 32 na 30, pri osnovnih šolah iz 30 na 28, v vrtcih se je pa ohranil ta, oziroma se je pa vpeljal celo ta fleksibilni normativ in mislim, da v bodoče bo potrebno o tem tudi prediskutirati in se drugače odločati. Ko sem jaz vpisovala otroka v vrtec, je bilo vse polno, si težko dobil mesto. Kakšno je stanje danes? Slišim, da pa so nekateri vrtci kar prazni. No, v tem letu imamo približno 3000 otrok manj v vrtcih kot v predhodnem letu. Torej sem že stara, a ne? Razlike so pa kljub vsemu očitne. Mi imamo sredine, kjer ni prostora v vrtcih, kjer je recimo tudi igralna površina manjša od normativne. Zdaj o normativnih površinah govorimo tudi zaradi kvalitete izvajanja samega programa. Imamo pa vrtce, kjer se že zmanjšuje število oddelkov, bodisi v prvi, bodisi v drugi starostni skupini. Torej se rodnost spreminja v Sloveniji, kako bi temu lahko rekli? Mi smo, mislim, da leta 2023 prvič zabeležili manj kot 17 000 rojstev. Če pa vam povem številko izpred 25, 27 let, smo imeli pa tudi številko čez 30 000. Zelo pomembne so tudi spremembe zakona o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja, s katerim ta vlada zvišuje sredstva za investicije in razvoj, ki se bodo od 1. januarja 2027 vsako leto povečevale v povprečju za 0,025 odstotne točke, dokler ne doseže ciljne vrednosti v BDP, to je 0,5 odstotka. Zakaj je to pomembno? No, s šolskim prostorom je tako kot z domačim. Vsi si želimo, da je urejen, vsi si želimo, da je ustrezen, tako z vidika svetlobe, na nek način udobja in priznati je treba, da zmanjševanje sredstev za investicije v šolsko infrastrukturo, kar se je v preteklih letih pogosto dogajalo, povzroča samo večje stroške, ker ni sprotnega vzdrževanja in mi imamo, če povem za srednješolski prostor, objekte v povprečju stare 58 let. V celotnem šolskem prostoru imamo približno 4 milijone kvadratnih metrov površin in je nujno zagotoviti stabilen vir financiranja, bodisi za rekonstrukcije, adaptacije, energetske sanacije, razvoj na drugi strani, ta del ne smemo zanemariti, hkrati pa tudi za novogradnje in recimo letos poleti, torej najkasneje 25. julija, tako smo tudi napovedali in se bomo časovnice držali, bo eden največjih razpisov v zgodovini Slovenije za sofinanciranje investicij v osnovnošolski prostor, vrtce in šole s prilagojenim programom, to je vrednosti 160 milijonov za programsko obdobje do 2029. Prej, ko sva se pripravljala na pogovor, ste rekli, da je to ogromen dosežek. Zakaj? Ja, jaz mislim, da s tem
je tudi v zakonu postavljena neka varovalka, da je financiranje razvoja in financiranje investicij stabilno. To pomeni, da ga je možno načrtovati dolgoročno in da je možno vzdrževati tako na eni strani standard prostora, kot na drugi strani tudi standard programa. S tem pa seveda mislim tudi na kakovost same izvedbe. Novela zakona prinaša spremembe tudi na področju ocenjevanja in uvaja nov predmet obveznega programa. Kaj konkretno se spreminja, če nam lahko poveste? V 7. razredu v zakonu o osnovni šoli uvajamo tako imenovani nov predmet, torej informatika in digitalne tehnologije. Tukaj mislim, da je toliko razprave, kot je vrst strokovnjakov. Ali je dovolj v 7. razredu, ali je prezgodaj, ali je prepozno, ali bi bilo treba, ali sploh ne bi bilo treba tega predmeta, ampak stvari treba pogledati bolj kompleksno. Če želimo imeti to arhitekturo šolskega sistema resnici v celoti pred seboj. V tem trenutku poteka tudi kurikularna prenova. To pomeni, da se prenavljajo, oziroma večina programov je že sprejetih na strokovnem svetu. Praktično vsi učni načrti od 1. razreda osnovne šole do zaključka gimnazije in splošno izobraževalni predmeti v poklicnem in strokovnem izobraževanju. In prvič smo poleg standardov znanja uvedli tudi tako imenovane skupne cilje. Torej, gremo v neke vrste kompetenčni model, kjer so tudi digitalne veščine. In se mi zdi, da imamo pri nas že od časov Marije Terezije zelo zakoreninjen disciplinarni sistem, da moramo imeti vse po predmetih. Tukaj je ideja, da učenci dobijo veščine pri različnih predmetih na različen način, tudi z izkustvom. In ta predmet v 7. razredu potem na nek način dopolni ta del tudi z določenimi znanji. Učni načrt ni pripravljen, to bodo pripravile strokovne komisije. Potem imamo pa v 7. razredu še tehniko in tehnologijo, kjer je v velikem delu v sam program vključena robotika, in to se mi zdi, da se lahko idealno poveže. Kaj se spreminja pri ocenjevanju? Zdaj, sam način ocenjevanja smo imeli mi mnogokrat ali pa kar dolgo let zastavljen kot preverjanje in ocenjevanje, in se je tudi uporabljal izraz preverjanje in ocenjevanje. V praksi je pa to izgledalo tako po domače, bom povedal. Danes pišemo preizkus znanja brez ocenjevanja, jutri bomo pa malo modificirali, ali pa čez 3 dni ta preizkus bo pa za ocenjevanje. Temu ni to namenjeno, tako da zdaj ta del ločujemo, torej preverjanje je način pridobivanja povratne informacije učitelja od učencev, kako dosegajo standarde znanja, in je del procesa. Ocenjevanje je pa zaključek tega procesa, je pa merjenje standardov. In to ocenjevanje ostaja sumativno, torej številčno, z ocenami. Preverjanje znanja je pa stvar tudi didaktičnih priporočil in usmeritve, na kak način učitelj pridobi povratno informacijo. Letos je bil prvič obvezen NPZ, nacionalno preverjanje znanja, za 3., 6. in 9. razred. Kakšni so bili odzivi na to, da je zdaj spet obvezno preverjanje? Zdaj to je bilo že vrsto let, so bile različne pobude, da bi vendarle v 9. razredu nacionalno preverjanje znanja imelo tudi nek učinek v relaciji do vpisnih pogojev oziroma vpisa na srednjo šolo. In to se je letos prvič zgodilo. Prej je kar nekaj let potekalo poskusno preverjanje znanja v 3. razredu, zdaj je tudi ta del uzakonjen. Končno evalvacijo bomo imeli jeseni.
Lahko pa rečem, da po prvih odzivih je tako v 9. razredu zelo resen ali pa bistveno bolj resen pristop, odgovoren pristop do nacionalnega preverjanja znanja. Ampak rad bi pa tukaj poudaril, da še vedno ne zanemarjamo vloge, zaradi česar je nacionalno preverjanje znanja bilo uvedeno. Gre za to, da lahko evalviramo izobraževanje, doseganje standardov znanja v različnih obdobjih, tako na nacionalni ravni v seveda anonimizirani obliki, kot tudi na šolski ravni, in ta del umeščamo tudi v sistem ugotavljanja in zagotavljanja kakovosti, ker se za ugotavljanje doseganja določene kakovosti v šolah uporablja mehanizem samoevalvacije in pri tem tudi različni rezultati preizkusov znanja. Šteje pa to tudi potem za vpis na srednjo šolo? Ja, pri tistih šolah, ki imajo omejitev vpisa, se rezultati nacionalnega preverjanja v delu štejejo tudi kot vstopni pogoj v srednjo šolo. Ravno te dne ste namreč vi objavili na ministrstvu, da je 69 srednjih šol omejilo vpis, kar je več kot lani. Kakšne interese imajo sploh mladi? Zakaj se odločajo? Je več zanimanja za gimnazije, bolj za poklicne šole, morda naravoslovne? Zdaj, morda kakšno besedo o gimnazijah najprej, ne? Če bi govorila, ali bi se lahko vsi dijaki vpisali v gimnazijski program brez omejitve vpisa, bi bil odgovor da. Ne more se jih pa toliko, kot bi se jih želelo vpisati v gimnazijski program na točno določeni gimnaziji. In tiste gimnazije, ki so imele preveč kandidatov, to so različni razlogi, zakaj se dijaki oziroma učenci v 9. razredu odločajo za vpis v nekatere šole. Odvisno je to od oddaljenosti, od glasu, ki se širi v javnosti, od sorodnikov, ki so prej obiskovali šole in tako naprej. Po drugi strani pa beležimo rahel porast vpisa v programe srednjega poklicnega in srednjega strokovnega izobraževanja in v lanskem letu pa malo že tudi v predlanskem letu tudi v programe nižjega poklicnega izobraževanja. Ob tem, da imajo nekateri poklici relativno nizek vpis, recimo par kandidatov za dimnikarja, par kandidatov za zidarja, govorimo o podatkih na nivoju Slovenije, pa recimo veliko kandidatov za frizerja, pa povečuje se vpis na gastronomiji, malo verjetno odvisno tudi od trendov v širšem družbenem prostoru. Kar veliko mladih bi bilo tudi šefov v kuhinji, ker gledajo. Televizija še vedno deluje. Ker gledajo medije. Ja, pa tudi nova družbena omrežja, kjer pa recimo je poklic frizerja zelo pomemben, recimo. Ja, za frizerja je zanimivo, da je sam poklic dobil tudi vertikalo. Prej je bila to samo srednja poklicna šola. Po drugi strani mediji delajo svoje. Saj veste, da na družabnih omrežjih je usmeritev samo v idealne podobe. Vizualne predvsem, In pa ta vizualni del, ker pridejo do izraza potem morda bolj tudi te poklici, ampak to niso kakšni znanstveni rezultati, o čemer zdaj govorim, to so bolj ugibanja. Ja, tudi jaz sklepam, tudi nimam podkrepljeno s podatki. Še ena pomembna tema, mobiteli v šole, ja ali ne? Ja, ampak pod določenimi pogoji. To smo regulirali v zakonu o osnovni šoli. Tu bi želel povedati, da marsikatera šola je imela te stvari že sedaj dobro urejene.
nam se je zdelo kljub različnim mnenjem pomembno, da tudi skozi sistemsko zakonodajo damo jasen signal in regulativo, kaj je tisto, kar je dopustno v povezavi z elektronskimi napravami v šoli in kaj ni dovoljeno. To pomeni, da gre za omejitev rabe, takrat, ko je tak pripomoček, telefon, če govorimo o telefonu, pripomoček v zdravstvene namene je absolutno dovoljen, torej iz zdravstvenih razlogov, sicer pa takrat, kadar se uporablja za namen vzgojno-izobraževalnega procesa. In še en drug pereč problem, ki se je pojavil v nasilju, ki je bil na šolah, sosednji, ni sosednja, ampak v bližnji državi Srbiji, pregledovanje torb, da ali ne? Ja, mehanizem v zakonu je vzpostavljen. Tukaj mislim, da je treba kljub vsemu spoštovati pravico in dostojanstvo posameznika, zato so stvari natančno zregulirane, po kakšnem kdo oziroma na kak način lahko pregleda torbo, natančneje pa ali pa opravi osebni pregled, natančneje pa bodo to potem skladno z zakonom določile šole v šolskem redu. Novosti, ki smo jih zasledili, pa nismo veseli, so tudi grožnje na šolah. Kako se s tem soočate? Tudi tukaj je bilo v tej vladi veliko novosti. Ja, sam moram povedati, da smo se ogromno o tem pogovarjali in s šolami in Zavodom za šolstvo, ki na strokovnem delu pelje številne aktivnosti v zvezi z varnim in spodbudnim učnim okoljem. Gre za en širši sklop, torej zagotavljanja varnega okolja. Če pa govoriva o grožnjah, torej bi pa predvsem omenil protokol, ki ga imajo šole in protokol, ki smo ga tudi podpisali z Ministrstvom za notranje zadeve oziroma policijo. Postavili smo tudi sistem obveščanja, torej med šolami oziroma šole, ministrstvo, policija, zato da bi v takih primerih zagotovili čim večjo varnost, da v primeru, da bi bilo to potrebno, vemo, kako na šolah ukrepati oziroma tudi ravnatelji vedo, kako evakuirati šolo v najhujših primerih. Sicer pa te posamezne grožnje, ki se tudi pojavljajo, obravnava policija, seveda v sodelovanju s šolo v začetku postopka, kar zadeva pa preprečevanje nasilja, pa še vedno prisegamo na preventivno delovanje v šolskem prostoru. Ena taka bolj pereča tema tudi je medvrstniško nasilje. Verjetno že od nekdaj obstaja, k sreči pa zdaj več govorimo o tem, kakšni so izzivi na tem področju. Vemo, da je tudi recimo javni RTV imel kampanjo Odpikajmo nasilje in se je temu delu posvečal. Je to primerno, da se več govori, da spodbujamo pogovore, povemo, kaj je prav in kaj ne? Se mi zdi, da te akcije morajo biti dobro premišljene in usmerjene. Vrsta nasilja se nam v zadnjih letih tudi spreminjajo. Torej, zdaj se v veliki meri pojavlja nasilje preko družabnih omrežij, kar pomeni, da je povzročitelj nasilja lahko tudi v coni udobja. To je popolnoma drugačna situacija, ker lahko to počne iz domačega okolja. Da je to vrstno nasilje bistveno težje odkrivati in zato se nam zdi zelo pomembno to za ustvarjanje zaupanja v šolskem prostoru, zaupanja med učenci in učitelji, vloga svetovalne službe, ki se je v zadnjih letih okrepila, stik svetovalne službe z učenci in pa predvsem tisto, torej, kar je nujno potrebno, ustrezen stik šole s starši. Namreč sam ne morem pristajati na tezo,
da v šoli za delovanje otroka starši niso popolnoma nič odgovorni. Ni res, jaz sem prepričan, da se glavnina vrednot oblikuje v družinskem okolju, da je vzgoja odgovorno dejanje, da je pa torej zagotavljanje varnosti in upoštevanja navodil in reda, če želimo živeti v skupnosti, stvar na eni strani šole in pa odnosov, ki jih zaposleni v šoli ustvarjajo, na drugi strani pa tudi staršev. Torej bo ta predmet o digitalnem znanju zelo koristen, da se bi tudi skozi to naučili, kaj vse prinašajo družbena omrežja. Tudi, ampak na drugi strani pa krepimo to vzgojno vlogo šole, zato tudi na nek način umik vzgojnega načrta kot nekega akta, za katerega smo ugotovili, da se v večini primerov samo kopira iz leta v leto, ampak da so te aktivnosti zagotavljanja varnega okolja in pa vzgojnega delovanja šole umeščene v letni delovni načrt, da o tem razpravlja svet šole, svet staršev, učiteljski zbor in takrat verjamem, da lahko dosežemo uspehe. Eden večjih izzivov je tudi pomanjkanje učiteljev in njihova obremenjenost. Ne bova govorila o težavah, ampak o izzivih. O prenovi plačnega sistema se seveda tudi na te kadre ni pozabilo. Mi imamo kampanjo Javni sektor za vse in v njej sta vzgojiteljica in učiteljica spregovorili, kaj imam pomeni poklic, in predlagam, da si skupaj pogledava ta dva videa. Prosim. Kindra so me klicali, ko sem bila mala, ker sem vse otroke čuvala. Kindra. Moje ime je Godec Žavc Rines in po poklicu sem vzgojiteljica predšolskih otrok. Moj dan se začne zjutraj, ko prihajajo otroci v vrtec, nadaljujemo ga z dnevno rutino, z zajtrkom, z gibanjem, z strukturiranimi dejavnostmi. Primarna dejavnost otrok pa je še vedno igra. Vrtec pa mora biti tudi priložnost za njih, ki pridobivajo socialne veščine in socialne stike. Pri delu me najbolj motivira napredek otrok. Veliko staršev ne bi imelo možnosti hoditi v službo. Čutim, da je moje delo cenjeno. Trenutek, da sem na pravem mestu, poznam že celo življenje. Če rad delaš z otroki in če si ustvarjalen, je delo vzgojiteljice pravi poklic. Prednost našega poklica je urejen delovni čas. Prednost so odnosi, ki jih imaš z otrokom. Vzgojiteljica nisi samo v srcu, ta poklic nosiš vedno s sabo. Svet brez učiteljev bi bil videti kot knjiga brez besed. Sem Mojca, učiteljica na osnovni šoli Breg. Ko vstopiš v razred, kjer te čaka polno mladih upov, ki so polni pričakovanj, vprašanj, sanj, takrat se popolnoma predam trenutku. Najprej želim ustvariti varno učno okolje. V službi izobraževanja pomeni, da si delček, ki pomaga ustvarjati otrokovo prihodnost. Da sem postala učiteljica, nekako se mi zdi, mi je bilo to položeno v zibko. Učitelji so tihi arhitekti prihodnosti. Ok, minister, vi ste želeli biti zidar, zdaj sva pa slišala, da učitelji so tihi arhitekti prihodnosti. Torej, ste bili tihi arhitekt prihodnosti, ko ste bili učitelj. Se strinjate s to izjavo? Ja, meni se zdi ta izjava, torej, ima tak globok pomen. Jaz jo vidim kot neko sporočilo, da gre vendarle za neko vzgojno dejavnost, vrednote, ki se prenašajo tudi z zgledom posameznika, zato je in učitelj ima v bistvu en privilegij. Ves čas je v interakciji z mladimi. Ima sicer eno težavo, ker je starostna razlika med vsakim letom njegovega službovanja in generacijo, ki prihaja v šolo, eno leto večja, ampak vendarle, če svoje delo opravlja profesionalno in če mu
težave, ki se pojavijo v razredu, ne predstavljajo problema, ampak izziv, potem mislim, da lahko to delo z zadovoljstvom upravlja. Sam sem učil 26 let v osnovni šoli in gimnaziji in mi je še danes prav prijetno, ko me srečajo nekateri dijaki, ki so že, ali pa učenci, ki imajo v srednješolskih vrstah že svoje otroke, pa obudimo kakšno dobro izkušnjo iz šolskega prostora. Kako se soočamo s tem izzivom pomanjkanja kadrov in nezanimanja za ta poklic? Torej, na eni strani imamo neke sistemske vzvode. Mislim, da jaz ne bi govoril tako o nezanimanju za ta poklic, ker vendarle številke kažejo, da vpisi na fakultete pedagoških smeri, razen nekaterih deficitarnih, matematika, fizika in tako naprej, niso tako slabi, ampak se mi zdi, da v preteklih letih ali pa kar v desetletje že lahko pogledamo, nismo temu posvečali dovolj velike skrbi. Namreč učiteljski poklic je tisti, za katerega bazen je samo v Sloveniji. Mi ne moramo iti v tujino po učitelje, tako kot se danes dogaja v realnem sektorju. Jezikovna prepreka, ne? To potem smo imeli v preteklosti zelo omejeno pripravništvo. In tisti, ki ne začne svoje kariere v pedagoškem poklicu, kjer opravi tudi pripravništvo in strokovni izpit, se zelo redko vrne nazaj v šolski prostor. Sama plačna reforma je zlasti učiteljem na začetku kariere, mislim, da kar popravila izhodišče. Potem imamo pa ukrepe, ki smo jih v sistemski zakonodaji tudi naslovili. Eno je, da zmanjšamo ta primanjkljaj, ki ga imamo zdaj v šolah, od možnosti zaposlovanja upokojencev pa v določenem deležu študentskega dela, možnosti zaposlovanja za nedoločen čas še z neizpolnjevanjem vseh pogojev, ampak pogoj, da se v 3 letih posameznik doseže ustrezno kvalifikacijo, tu mislim na pedagoško, andragoško izobrazbo, strokovni izpit in tako naprej. In torej sofinanciranje teh oblik izpopolnjevanj. Potem imamo mehanizem štipendiranja, ki smo ga lansko leto povečali za 3-krat, torej če se je prvo leto razdelilo, mislim, da 46 štipendij, smo jih lansko leto 300. Mi računamo, da je tudi lokalno okolje tisto, ki se zaveda pomembnosti učiteljskega poklica in dela v javnem sektorju, da bodo mladi učitelji in mlade družine deležne tudi neprofitnih stanovanj, in to se mi zdi, da so mehanizmi, ki nam v nekem srednjeročnem obdobju nas lahko pripeljejo do neke zadostnega števila kadrov, ob zavedanju, da se bo tam do leta 2033 skoraj tretjina učiteljev tudi upokojilo. Če se ne motim, je tudi ta prenova plačnega sistema omogočila, da če prihajaš iz zasebnega sektorja, ne greš na začetniško plačo učitelja, da bi lahko tudi na ta način privabili. To je tudi en od mehanizmov, torej tudi kadrovske pogoje smo pregledali po mnogih letih pogovarjanja in dogovarjanja. Ima, recimo, če dam za primer, prevajalec nemščine pa prevajalec v angleščino, če opravi pedagoško, andragoško izobrazbo in strokovni izpit, lahko tudi doseže izpolnjevanje pogojev za poučevanje v osnovni šoli ali srednji šoli, in to je tudi en del. Iz večjih delčkov poskušamo sestaviti neko stabilno kadrovsko strukturo v šolskem prostoru.
Minister, kakšni so vaši načrti za prihodnost? Imate tak radijski glas? Na radiju verjetno ne boste končali, a ne? Napovedovalec verjetno ne bom. Moram povedati, da smo se znotraj ministrstva resnično intenzivno lotili urejanja sistema. Mislim, da spremembe, ki smo jih pripravili, so bile ustrezne in so upravičene in mislim, da so relativno dobro sprejete. Moram reči, da ekipa na ministrstvu izredno aktivno dela. Do konca mandata imamo še nekaj izzivov na podzakonskih aktih. Vseh 5 zakonov imamo v državnem zboru. Tisto, kar pa mislim, da je nujno potrebno še pripraviti za proceduro do jesenskega časa, je pa zakon o usmerjanju otrok s posebnimi potrebami. Tukaj mislim, da imamo v Sloveniji še prostor za nadgradnjo inkluzivnega izobraževanja in mislim, da aktivnosti, ki so potrebne za pomoč in podporo otrokom zaradi primanjkljajev na posameznih področjih, so potrebne in da tukaj smo tudi z osveščenostjo še prenizko. Torej, izzivov ne zmanjka. Kaj bi pa zaželeli učiteljem in učencem ob zaključku šolskega leta? Torej, jaz mislim, da je lepo, če je vsak zaključek prijeten. Do prijetnega zaključka se pa pride včasih tudi z večjimi napori in junij je tak mesec, ko je šolski prostor, bom rekel, umiljeno napolnjen tudi s čustvi, mnogokrat, prevečkrat tudi z različnimi stresnimi situacijami, pa vendarle mislim, da je to možno premagati. Vsem želim uspešen zaključek šolskega leta, učiteljem lep dopust in pa uspešno pripravo na novo šolsko leto. Hvala, minister, da ste si vzeli čas. Naj čim prej zazvoni šolski zvonec in oznani počitnice. Hvala lepa. Hvala pa tudi vam, da ste bili z nami. Spremljajte naš podcast na vseh kanalih in nasvidenje do prihodnjič.